Mislite, da boš bolj te vladajoče elite, katerim nasprotujete, opazile, da bo upoštevale vaše mnenje? Ne, ne, to vsekakor ne, ne. Mislim, da je ta, to današnje srečanje, saj je naš cilj, ne, je nekako dati informacijo ljudem, ki jim ni vseeno, ne, ker dati informacijo, kaj zdaj, kaj naprej, ne, kakšne so rešitve, kakšne so dejansko naše možnosti, ne, ker če ne bo tega znanja, ne, se bo verjetno vse skupaj izrodilo, ali bo samo stvar spadla, ali pa bojo šli, ne vem, metati spet kocke v parlament, kar pa nikakor ni rešitev, niti ne naš cilj in sploh. Tega se moramo apsolutno opreti, ne. Po drugi strani lahko tak shod tudi uporabijo, bi rekel, ne, vladajoče koalicije, kakorkoli v neke svoje politične namene, ne, kot se je po mojem zgodilo tudi s študentskimi demonstracijami. In tako da, ne, pač informirati ljudi, to je cilj tega shoda, dati tudi javnosti, ne, preko raznih intervjujev in tako vedeti, kakšne so dejanske možnosti, ne, ker se v njih ne govori dovolj na televiziji, ne. Tako da delamo tudi neke vrste medijsko kampanjo za to, da se zve, kaj vse je mogoče, kakšne možnosti imamo. Dejansko v Sloveniji imamo ogromno možnosti, no, ker imamo neke vrste svetu male, imamo morje, imamo Alpe, imamo ogromno vode, ogromno naravnih virov, ne, in vse to je treba nekako usmeriti v skupno družbeno dobro. Ne. Tako da, to je to. Hvala. Ni za kaj. Sem bolj še kaj vzlasa, kam bom videl, kako bo potekalo. Odlično.